Kalamaki. Divja obala, sipine, valovi in šopasta trava. Peščeni vihar. Narava. Na videz kaotično, v bistvu pa vse v najpopolnejšem redu. Mnogokrat sem osuplo vstal na kaki divji morski obali ali nedotaknjenem produ, ki ga je v ravno minuli povodni pospravila reka. Na prvi pogled, kot bi treščila bomba. Vse vehementno razmetano naokrog. Ako malo bolje pogledaš, je vse do zadnjega zrna mivke na svojem mestu. Iz kamenčkov in nagnetenega vejevja si lahko natančno preberemo, kaj se je tu dogajalo. Kaj nas torej tako neverjetno privlači? Morda zato prostrana pokrajina, odprto nebo in globina morskega horizonta deluje tako blagodejno na jasnost misli in mojih predstav in hkrati vabijo na pot. Kdaj sem se znašel v tem vizualnem slikarskem svetu, pravzaprav se ne spomnim. Ker za eno besedo bi lahko rekel, da mi je bilo to zmeraj samoumevno. Še ko sem se vpisal v srednjo šolo, šel sem namreč na srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo, nisem imel druge alternative, če naprimer ne bi bil sprejet. Morda kasneje sem opazil, da bi bil zanimiv tudi svet arhitekture, ampak drugače se pa nisem nikdar niti sprašal o drugi možnosti. Izhajam namreč iz družine, kjer je bil oče slikar in sem pravzaprav s tem odraščal. Tudi več sorodnikov, star oče, tudi mama je bila nagnjena k temu. Tako da so me ves čas me je spremljal ta svet slik, podob. Vse, pravzaprav življenje sem spremljal prek na nek vizualen način. Od nekdaj, odkar pomnim. Zato ta odločitev verjetno tudi zaradi tega ni bila naključna. Če pomislim, naprimer, en poseben odnos, oziroma poseben vpliv je imel name oče, ker sem pač odraščal kot otrok, sem bil priča njegovemu ustvarjanju, bil sem zraven, ko so nastajali njegovi projekti, ko so nastajali njegovi ambijenti, njegove živopisne podobe. Tako da se malo si česa še danes spomnim, kot da držim v rokah. Malo si kdo me vpraša, kako je s tem odnosom oče in sin. Tam, kjer gre tudi otrok po očetovih stopinjah, lahko pride do malo si katerega problema. Vendar mogoče imam to srečo, da mi je oče dopuščal diskusijo. To se pravi, dosti krat sva zelo ostro, polemično razpravljala o kaki temi. S tem mi je dopuščal, da sem tudi sam nekako gradil svojo lastno predstavo in prihajal do svojih zaključkov. In šele iz te pozicije sva bila nekako enakovredna ustvarjalca. Čeprav marsikaj sem v tej otroški fazi sprejel od njega, potem pa je prišla šola, pa fakulteta, kjer pa sem naprimer od nekaterih profesorjev sprejel druga znanja, ki pa mi jih oče ni mogel ponuditi. V času študija je name vplivalo predvsem nekaj profesorjev, med tem bi najbolj izpostavil Emilka Bernarda,
Če pogledam na eni strani, sem imel precej vedenja oziroma močno izoblikovano predstavo o prostoru, o kompoziciji. Medtem, ko mi je on na novo osvetlil barvo in svetlobo v sliki. To je bil zame eno večjih spoznanj za časa študija. No, drugi dogodek, ki me je v tistem času zelo zaznamoval, je naše potovanje na Kitajsko. To je bilo med tretjim in četrtim letnikom. Še posebej je vtis name naredila vožnja s Transsibirsko železnico, kjer se srečaš s temi neskončnimi prostori. Vožnja traja 9 dni. Od Budimpešte preko Moskve do Pekinga. In po vrnitvi z tega potovanja sem v četrtem letniku uspel povsem prekiniti z mojim prejšnjim pristopom do slikanja in se stvari lotil na povsem nov način. Kot prvo me je začela zanimati slika kot povsem fizičen objekt. To se pravi, na nek način sem vstopil v modernizem. Poskušal sem na razne načine narediti sliko, v kateri ni iluzornih elementov. To se pravi, da je slika popolnoma fizičen objekt. Vendar, ko sem se dlje časa s tem ukvarjal, mi je bilo vse bolj jasno, da lahko naredim karkoli, ampak v sliki bo še zmeraj ostal kak droben element, ki ima neko pomensko vrednost, ki ustvarja, ki tvori globino, ki nekako povzroči, da se fizična opna slike predre in se začne vzpostavljati globina. Tako sem s časoma moral sam sebi priznati, da hočeš, nočeš, je slika in eno in drugo. Slika ima in fizično telo in po drugi strani je prostor nekega iluzornega, fiktivnega, mentalnega prostora. Stojim na robu ceste. Suho je in prašno. Mimo s precejšnjo hitrostjo pripelje kamion prikoličar. Prihaja. Nato je že tu in v delčku sekunde mimo. Prah. Nato spet tišina. Zavrtim si dogodek nazaj, ga upočasnim in opazujem, kaj se je pravzaprav zgodilo. Kakšno je bilo to srečanje? Kamion, jaz in okolica. Celotno dogajanje, tako vizualno kot doživljajsko v mislih, nekako kondenzira v enotno podobo, ki zajema celoten dogodek od začetka do konca. Tako zaustavljenega pa lahko vidim mnogo jasneje. Tako nekako gradim tudi sliko, le da so dogodki, ki jih zajema, kompleksnejši in se tičejo zame bistvenih stvari. Včasih sem si izdeloval osnutke za slike precej natančno. Nekaj sem ugotovil, da to ni najbolje, ker kasneje, sploh pri teh velikih slikah, postanem le nekakšen izvajalec svojih slik. To se pravi, da kasneje opravljam samo neko obrtno delo, ko moram sliko realizirati. Zato sem razvil nek poseben način, da skice ostajajo nedoročene, tako da ta ustvarjalna komponenta ostaja tudi ob samem delu. To se pravi,
puščam precej prostora za improvizacijo, za trenutni vzgib. In se mi zdi, da je to, se to tudi čuti v sami sliki. Ali je slika napolnjena s to neposrednostjo, ki jo prinaša sprotno odločanje v stvarih, ali pa je zgolj izvedena po enem natančnem osnutku. V telo slike poskušam umestiti čim bolj raznorodne elemente, ki so, če gledamo samo prostorski razpon od zelo močnih objektov, preko teh pastoznih plasti do na koncu recimo teh barvnih nanosov, ki so lahko povsem lazurni, ki so pogosto, kjer pogosto igra tudi vlogo svetleča površina napram mat površini oziroma mastno, pusto. Vse te elemente pravzaprav nanašam, kombiniram v več fazah. Zdi se mi, da moraš pri konstrukciji slike presežti neko kritično maso, ko se vsi ti elementi, posamezni kosi, s tem, ko naprimer že v lepilo pričnem mešati spodne plasti poslikav in se začnejo ti elementi postopoma spajati med sabo, se spajati v različne strukture, v različne celote in postopoma organizem slike začne delovati kot eno telo. S časoma pride tudi do nekakšne verižne reakcije, ko se pojavi tudi, jaz temu pravim, psihična opna slike, ki začne vibrirati. Takrat še posebej so mi tukaj v pomoč ti modrikasti toni, ravno zaradi tega največkrat uporabljam modrikaste tone, zato ker na zelo dober način, na zelo učinkovit način dematerializirajo te konkretne kose in jih postavijo v nek nov položaj, ko začnejo vibrirati to opno slike in začnejo vzpostavljati nek fluid, neko globino v sliki. Slika se začne bočiti na noter ali na ven. Začenja dobivati neke mentalne nastavke, preko katerih gledalec oziroma tudi jaz kot ustvarjalec vstopam v ta nov mentalni prostor slike. Skratka, dokler slika ne dobi te opne, dokler ta opna ne prične vibrirati, dokler slika ne začne živeti svojega lastnega življenja, v bistvu do takrat nikakor nisem zadovoljen. In zato prej na katero sliko delam v večjih fazah. Časoma pa sem opazil, da v ozadju teh raziskav, tega mojega raziskovalnega dela, potekajo neki povsem drugi procesi, na katere pravzaprav nimam posebnega vpliva. Občutil sem, da po daljšem ukvarjanju po daljšem nemotenem ukvarjanju s slikanjem, postanem nekako veliko bolj odprt, senzibilen, poveča se mi zmožnost sprejemanja kompleksnosti pojavov, nekako
tudi razpoloženje samo, nekako se premakneš v bolj ekstatično stanje, pa ne v tem slabem smislu, ampak v smislu povečane koncentracije, večje energije in tako naprej. Opazil sem tudi, da veliko bolj prejemaš oziroma čutiš prostor kot celoto. Celo do te mere, da, da tudi svoje telo čutiš v prostoru kot en od elementov, se pravi, da ne zaznavaš več meje med telesom in okoliškim prostorom, se pravi, da pričenjaš zaznavati enost, kar je pravzaprav zelo blagodejen občutek. Spoznal sem tudi, da so ravno te stvari tiste, ki me vedno znova pripeljejo nazaj v tele k sliki. Pravzaprav je samo ukvarjanje, samo ustvarjanje slike je tisto bistveno. Ni slika, ni bistveni del. Slika je le pravzaprav stranski produkt tega osebnostnega nekakšnega napredovanja, dozorevanja ali gibanja po še neodkritih prostorih tega raziskovanja. In slika je le neke vrste katalizator, pospoševalec teh osebnih življenjskih spoznanj. Zato se mi zdi tudi, da je slikarstvo vedno znova, čeprav mu prerokujejo, da odmira, da bo umrlo, ampak se vedno znova pojavi. Mislim, da je zato, da ravno zaradi teh momentov. No, kljub temu, da je slika, kot sem dejal, neke vrste stranski produkt, pa moramo še vedno priznati, da je vseeno ta objekt, ki ostane na steni, neke vrste visoko organiziran likovno-vizualni psihološki objekt, ki ima še vedno moč na opazovalca. Tako name kot ustvarjalca, ker se mi ta problematika, ki sem jo razreševal v neki sliki, še kar nekaj časa tiče, kot tudi na zunanjega opazovalca, gledalca, ki na primer pride na razstavo, ker mu verjetno slika ponuja neke nastavke, neke mentalne nastavke, ki ga pričnejo vleči v ta prostor slike, v globino. Ampak tukaj bi pa zopet poudaril, da ta globina, ki gledalca povleče, zopet ni nujno, da se tiče same slike. Pogosto se zgodi, da slika nekako sprovocira gledalca, da prične pri sebi svojimi z raziskovanjem svojih, bom rekel, svojih prostorov. Dan se nagiba v večer. Sedem na rob pečine. Tiha prostranost horizonta. Čeprav popolna tišina, da lahko slišim svoje telo, iza obzorja čutim zvok, nekakšno mehko vibracijo. Vse jasneje me preplavlja občutek, da je v globini horizonta nekaj. Zdi se, da je vse le zastor, ki se počasi odpira. Meglica, ki izda zdaj nekaj. Kot da se prostor odpira, nad njim pa bo svoj mirni si razlila še mnogo večja, nova, nepojmljiva širina. Ta ne obljublja le osvoboditve naših utesnjenosti, pač pa nam bo spremenila naša življenja.